Pozdravljeni, december je tukaj, pravzaprav lahko rečem veseli december. In zakaj veseli? Zato, ker bo mesto prav zaradi dogodkov, ki jih pripravlja Zavod za turizem Maribor, veselo, pisano, igrivo in privlačno. Seveda pa to ni edina tema, ki smo jo izbrali za danes. Oddajo začenjamo s kuški. Obiskali pa bomo tudi še eno tatu konvencijo, ki je tokrat potekala v Trstu. Ostanite z nami. Kuški, tisti, ki jih imamo, jih obožujemo. Tisti, ki si jih želite, dobro razmislite, katera pasma je za vas idealna. In če tega še ne veste, vam tukaj lahko pomagamo mi, še posebej pa mednarodni kinološki sodnik Boris Šef. Boris, pozdravljen. Lepo zdrav, Natalija. Nikoli ne prideš sam v studio, kar mene sicer zelo, zelo veseli, ker vsakič znova predstavimo vsaki znova čudovito pasmo, no. Ne moremo delati krivice. Skos nekoga razveselimo, ne? Res je. Danes bomo razveselili tiste, ki imajo radi nekoliko manjše, hitre, nežne pasme. Točno tak. Koga predstavljamo? Danes res lepo pasmo. Se pravi, pasmo Viped. Viped? Viped. Ja. In pa krasno ime ima ta samica, ne? Daisy Crazy Fast Dunderi. In pa lasnico, se pravi, z nami je pa Eckart. Mihaela. Mihaela, pozdravljena, kako si? Pozdravljeni, dobro, hvala. Ljudje pravijo, da si ponavadi lastniki psov izberemo psa, ki nam ustreza, ali vizualno ali karakterno. Jaz mislim, da si ti kar zadela, no? Ampak to je kompliment. Jaz namreč obožujem hrte in zelo sem vesela, da si danes tukaj z Vipetom. Pasma, ki jo ljudje, ko gresta recimo vidve na sprehod, kar poznajo, ne? Ja, generalno ja. Mislim, da se zdaj ta trend poznavanja kar nekako razširo. Ja, ja. Torej, ja. Ljudje vedo, da gre za hrta, nekoliko manjšega, kot smo ga vajeni, ampak še vedno zelo, zelo hitrega. Viped, odkot izvira, Boris? No, se pravi, izvorna država je Velika Britanija, pasma je precej mlada, sega tja v 19. stoletje. Kar je bilo pa najbolj zanimivo, da so terjerje Britanci parli z grejhundi malimi, da so dobili to pasmo ven. Se pravi, tudi je bil zasledovalec divjadi v prvotni uporabi. Kasneje se je uporabljal za dirke, ker to je pes, ki recimo v kratkem prostoru razvije 65 km lahko hitrosti na uro. In pa seveda danes je pa krasen človekov družabnik. Absolutno. Sama imam doma hrta sicer kar nekaj kratnik te pasme, ampak načeloma bi lahko rekel, da so si hrti kar podobni. Plašni mogoče na začetku, hitri, kot je Boris dejal, predvsem pa veliko srčni, bi jaz rekla. Kako bi ti opisala svojo psičko? Ja, Daisy je zelo dobro socializirana, kar pomeni, da ni toliko plašna, kot pač psi, ki so, oziroma hrti, ki so posvojeni, pri teh je pač malo problem, ampak ona pa je res krasno socializirana. Malo se je skrila pred kamero, ni hudega. Daisy! Daisy, pridi! Pridi! Pridi se pokazati! Daisy! Daisy, kje smo? Tu si! Ja, dober dan! Pridi, pridi! Tako da plašna torej ni? Ne, ona sploh ne. Do drugih ljudi je kar pride. Jo zanima, je še sicer zelo mlada, je stara 8 mesecev in pač je radovedna. Vidim, ja, zapustila je studio, gospodična Daisy se odločila, da gre malo raziskovati studio, kar tudi nič ni narobe. Kako pa je drugače, ko sta recimo na sprehodu? Je poleg tebe ali bodo bodoči lastniki mogoče imeli to težavo, da jo bodo morali imeti na povodcu, ker je raziskovalna duša? Ja, ne, Daisy je tisti, ki je njen lastnik, ki si ga izbere, je zelo navezana. Mogoče skoraj preveč. To so zelo preudarni psi, zvesti. Rabijo veliko pozornosti? Ja, veliko pozornosti. Ja. Kaj pa sprehod? Glede na to, da so to psi, ki so hitri, rabijo tudi kar nekaj gibanja. Kolikokrat greš ti v enem dnevu z Daisy na sprehod? Vsaj trikrat, ker je v stanovanju. Ti psi niso za zunaj. Ampak zelo pomembno je, da ona se izteče, ne? Da dobi tistih svojih nekaj kilometrov, da jih odteče in potem je prerojena. Tudi več jedo, umirjeni so bolj.
Daisy je šla čisto na drugo stran studija. Daisy. Radovedna duša. Pridi. Kje pa pridi, Daisy spi? Pridi. Dejala si, da je torej v stanovanju, tako ima je svojo posteljico ali ja, se prištuli v navednicah rečeno na kavč in je njen? Daisy v bistvu ima svojo poslo, ve, kdaj mora tam spati. Ve tudi, kdaj lahko spi na kavču, pa skozi išče pač mojo bližino, človeško bližino, dotik, pri njej je pomemben dotik. Ne samo, da si blizu, ampak zmeraj da ali glavo, ali telo, ta stik. Torej, božaj ja, me, tukaj sem, daj si duška. Ravno to zdaj dela. Poglejte, ja, kako se carta pri Borisu. Ja. Je to pasma, ki hitro dojame, glede na to, da se šolata, ne? Imaš občutek, da hitro ve, kaj ti pričakuješ od nje? Daisy v drugem dnevu razume, kaj mora. Oh. Glede na starost, ona je res, to je fantastična je. Torej, si izbrala odlično pasmo, najbolj primerno zase. Si imela že kdaj prej kakšnega drugega psa? Ja, izšolala sem samojeda, ki je dost bolj trdoživ, bi rekla, trmoglav, veliko vztrajnosti. Pri njej ona je popolno nasprotje. In zakaj potem iz takšen preskok iz samojeda na vipeta? Prej sem živela v hiši in je bil vrt. Potem pa človek enostavno mislim, da ko pride v stik z psom, ne moreš pozabiti tega. Ne? To je neka ljubezen, ki pač te spremlja vso življenje. In potem sem začela iskati glede na možnosti stanovanja, ker sem se preselila v mesto. V bistvu pasmo, ki bi stanovanje ugajalo. In samo pravzaprav bivalni pogoji so bili tisti, ki so v bistvu določili pasmo. Poglejte, evo dokazuje Daisy to, kar smo prej povedali, samo da se jo dotikamo in da jo čuhamo, pa jo sploh ne poznam osebno. Videli sva se, evo, ko smo začeli pogovor, nič kaj prej, tako da res neverjetno. Standard te pasme, ker Daisy ni kaj dosti skupaj. Ja, res je, ne. Zdaj, kar je zanimivo od tistih večjih pasem ali pa od teh malinko nežnejših pasem, je zanimiva recimo tukaj kilaža. Se pravi, pri vipetu je od 12,5 cirka do 16,5, samci samice, kar je kar manjši odstop kot pri močnejših. In pa seveda plečna višina od 42 do 51. V barvi jo poznamo tako kot je, ampak več ali manj so v vseh barvah. To je ena takšna posebna barva. Ta je zelo posebna. Ne? Ta je res posebna in tudi res čudovita. Je iz slovenskega legla Daisy? Daisy je iz Češke. V bistvu prihaja iz Češke, ampak njen izvor je iz Italije. Ona je Italijanka. Aha, ok, Italijanka, ti imaš nek papir, ja, vidim, Boris, ne? To je res, ne? Jaz bom rekel tak, to je za kupce, ki kdaj kje koli kupujejo, da od priznanih recev kupujejo. Recimo jaz, ko sem pogledal tale rodovnik, od očeta do mame, se pravi do pra babice in pa pra kolena, sami šampioni. Lahko vidim. Sami šampioni notri, se pravi mednarodni prvaštva, potem BOB, prvaki pasem, cacibi, to so nazivi za mednarodnega šampiona v lepoti. Skratka, njo čaka res bogata karijera, tudi ona je lepa in ko se bo razstavljala. O tebi to piše, ja, o tebi je tube to. Tube uspehi. Postavila se na zadnje tačke, radovedno gledala, kaj je. Vsaka čast te vzrediteljci. Torej, ljudje, ki bodo kupili vipeta pri kakšnem odzreditelju, takšen list dobijo? Dobijo, absolutno. Aha. In to tudi vidijo v rodovniku, kaj kupujejo. Ne, če želijo razstavljati, to je res kvaliteta in hvala Bogu, tudi slovenski vzreditelji imajo kvaliteto in se tudi lahko s tem ponosijo, brez skrbi. Ti boš taro torej razstavljala? Ja, mi je v interesu, seveda. Seveda, ja. Kdaj boste začeli, že imaš kakšne načrte, namreč Boris te bo lahko odlično v to uvedo, ne? Ja, sej ravno z Borisom sodelujemo, tako da pač rada bi, da odraste. Nekak tak sem se odločila, da še ta stik poglobiva, da bo potem pač narastavi tudi tisti popolna ves, ki bo pač izražala uspeh. In seveda odlične rezultate. Ja, vidi pa se, da se že sama postavila, da je dejansko iz takega legla, ne, da so že potomci bili šampioni. Se, to je v njenih izkrbi. Jaz bi sicer si upala kar trditi, da so to hrti. Ne. Ja. Hrti se zavedajo, da so lepi na dolgih, tankih tacah sloki in da kakorkoli se bodo obrnili, bodo lepi.
Ne, sploh afganistanski, recimo, ne, misli, ne. Ja, Afganistanci še najbolj od vseh hrta, ampak tudi Daisy Crazy Fast Dundery, kot je njeno dobro ime. Ime tako, da sem skoraj od Mihajle ime pozabil. Ja, sem videla na začetku, si se prav skoncentriral, Daisy jo drugače kliče. Ja, vsi jo kličemo Daisy. Lahko bi jo tudi Crazy. A bi lahko, glede na karakter, verjetno tudi, ne? Krasna je, res. Je čudovita, ja, niti ja. Malo žal. Joj, to je beseda, ki sluh ne pride v poštev. No, dobro. Zdaj povedala si že, kje spi, povedala si že, koliko sprehoda potrebuje. Kolikokrat na dan pa je? Poje dosti? Zdaj še je ona 3-4krat na dan, treba jih je spodbujati. Niso ravno jedci, niso požrešni, da bi se tak celo lahko izrazila, sluh ne. Treba jih je bolj ali manj petregati pri hranjenju. Ne? Tako da malo meso je, zelo radi imajo meso, tako da to je vedna kombinacija z dobrimi briketi. Ja, da boš postala lepa postavna gospodična, se že kaj samci obračajo za njo, ker nekaj jih je v Mariboru vipeto, ne? Danger bi jo kar zaščito, bi se res danger, torej tvoj Cane Corso. Ja, ona ga jezi, ona je njega bubu napravi, on bi to divjal z njo, jaz sicer ne upam, ker je pes moj močen, ne? Ampak je zelo navdušen na njo, ko vidi, tak, recimo, če smo mrežnico naredila, Bog ne daj, da bi keri to pobožal. Mm-hmm. Če ima on to na očeh, ne. Torej v odnosu do drugih psov tudi ni plašna ali popadljiva? Se umakne. Se umakne. Kadar srečujeva pse, se ona umakne. Vedno išče tisto varno okolje, ker so vseeno, se tudi mislim, da zavedajo, tako si prej rekla, da so bolj krhki na nek način, da imajo to distanco, da ne bi se zdaj nekaj jim zgodilo. Tak da... Če pa že pride panika, so pa hitri in jih nihče ne ulovi. Tako je, ne? Tako je, pač ta odziv je pomemben. Ja, da... Zgornja starost na meja, Boris? To je pa zelo lepa, standardno. Od 13 do 14 po standardi. Kar pomeni, če se kuža dosti giblje, oziroma ta samica, kar se, to vem, ogromno si Mihajla okvarja. Mi vedno rečemo, daj še kakih 10 let zraven. Vsaj 10 let zraven, ne? Ja, če, če bi po lepoti sodli, nikoli ne bo umrla, ne? Ne. Glede na ne. To, kako res je lepa, krasna čudovita je. Samička je, tako da vsa čast. Kaj pa njega? Kratko dlako ima, zdaj kaj posebej tukaj z striženjem, valjda ne? Kaj pa drugače? Kopanje? Ne. Nohtki. Ja. Nohtke postrižemo. Kopanje, če pes omazan, pač izogibamo se kopanju ravno zaradi njene masti, ne? Zaradi dlake. Tak, se da kaj čuvamo, boji vode? Je do vseh stvari, bom rekla, previdna. Vse dela z dvojno previdnostjo. Ampak, če ti nastopiš umirjeno in zaupljivo, potem je njen odziv enak. No, je to pasma, ki je primerna za kakšne starejše ljudi morda? Ravno to sem včeraj z Borisom govorila, ne? Ja, res je. Ona v bistvu je primerna za starejše ljudi, je izjemno mirna, potrpežljiva, ravna se po lastniku, kar je pomembno pri starejših. Primerno je, če bi imeli starejši ljudje vrt. Aha, da bi se lahko takrat, znorela malo. V stanovanju ne vem, koliko starejši ljudje pač potem se z njimi gibljajo, ampak kadar je vrt, je perfektna pasma. Torej lahko rečemo, aktivni starejši gledalci gledalke, fenomenalna pasma za nje. Ja. Kaj pa otroci, mlade družine? Ja. Daisy prihaja v bistvu od te vzrediteljice, ki ima 3 otroke. Tako da ona je zelo navajena otrok, zelo jih ima rada, včasih mi kar za vozičkom pobegne, mislim pobegne, se kar tak domače počuti. Zelo nežni do otrok, previdni, saj pravim, popolnoma se ravna človeku, s katerim je. Čuteči, zelo čuteči so. Bolezni kakšne je to? Zdrava pasma? Izredno zdrava pasma, zelo. Ni nobenih problemov, kakšni kolke, kaj glede na to, kako lahki so. Razen, če ima kondicija pade, da ne treniramo. Ne? Ja. Ja, kondicije pa mislim, da temu psu ne bo nikoli zmanjkalo. Beži kaj, se ti kdaj zgodi, da pobegne rada za čim, če vidi kakšno veverico recimo v parku ali pa nekaj malega pufastega? To bi znala, ja, ampak je bila toliko vzgojena od njene mame, to se pravi od psice, da je zraven. Ne gre predaleč, ne zbezla. Psički se mi zdi, da bolj znajo... Fantki torej, samčki. Ja, samčki znajo bolj biti netolerantni oziroma ne ubogajo takrat, ko pride do nekega nagonskega stika. Ona pa je zaupam.
No, me veseli, tudi ona zaupa tebi, verjamem, da. To je sicer takšna tipična drža hrtov, oni načeloma tako sedijo, jaz jim pravim, da so že v nizkem štartu, ker če bo zdaj Mihaela vstala, se bo ona sam lepo dvignila iz zadnjih tačk in bo že šla. Imam prav, ne? Res je. Torej, idealna pasma za vse, ki se radi gibljete, ki imate radi nekoga, ki se stisne k vam, ki je nežen, lahek, ker recimo jaz mojega hrta v naročje ne morem vzeti, ima je težek, težji, večji, ampak se pa še malo pocartati tudi, ne? Po zimi še tole moramo povedati, če boste imeli hrta, obvezna oblekica. Mava. Masta, ne? Jaz se vem. Pa to ni modna muha, še enkrat podarjamo, dejansko jo zebe. Po trebuščku so v bistvu pa se tudi pri nogicah se vidi, da je skoraj gola, ne? Mm-hmm. In pač to je treba zaščititi, saj. Tako da jo bo treba obleči, če boste seveda to pasmo. Plasmo zdaj slekli, ne? Sicer ja, absolutno, ker je tukaj toplo, ampak če boste imeli tega psa, to ni modna muha. To je pač nujno potrebno, tudi vi, ko greste ven, si daste gor plašč. Mihaela, najlepša hvala, da si prišla. Hvala lepa, Daisy. Crazy Fast Dunderi, hvala lepa, Boris. Mi dva se še srečava. V december sicer nekaj manj oddaj ob sredah in četrtkih, zato ker so prazniki, ampak še imava družene čez teden dni, imamo tako še. Da vabljen. Evo. Hvala lepa za danes. Tebi. Če vas karkoli o Vipetu zanima, pišite naziva afna@rts.si, sicer pa hiter, kratek odmor, potem pa umetnost tetoviranja.